Sindikat. Podjetje naše in vaše mladosti. Podjetje naše in vaše mladosti. Spet enkrat preseneča MTBC Live, večerni si, evo, z moje desne. In če znate brati v kontra, če vam možgani što delajo, piše zadi Santa Cruz sindikat. Santa Cruz sindikat. Poznate mi jih, ja? Če po Stasu ne, ga pa po glasu, ne? Ja, Stas se je predvsej zaokroglil. Mislim, je dobil to kritično maso. Ampak, nič kar se ne da do avgusta, do dopusta sanirati. Kot navijač si, kle, ne? Ja. Kar nas prehod čez bokse, lej. Ne, tukaj sem pravzaprav, ja, absolutno kot navijač, ne. Moram reči, da sem diehard fan sindikata. Prav sindikata, a? Ja, prav sindikata. Ne vem, zakaj sem se navlekel na stil pita, zato mogoče, ker je moj letnik. Ne vem, če kdo zapozdravil to sindikato, so šli v glavnem Dagija, Mehankarja, gremo lahko pozdraviti, pa ga ne gremo. Ne? Naslednike. Ja. Sprav, pit je moj letnik, Minar je moje višine. Tako da, šlok ne rabke dosti, da se relata zvezdniki. Zdaj, upam, da bo mikrofon še delal, ali se bo pa malo bolj drla, ker prehajava na žur, ne? Ker prehajava na žur. E, največji žur je Prtine tu v Mahkovcu doma v Unior Toolsu. Pa dogaja? Jemo hot doge iz Ljubljane v Mariboru. A ja, je Feder prepelil. Ja. A le prav peč je prepelil. Seveda, vse. Ne jemo hot doge iz Ljubljane, ampak jemo hot doge pr... Junior, Da Vinci, Factory Racing, Tim, pa roka od... Kaj ste to Tim spustili? Ker je predolga beseda. Predolgo bi bilo za na, da na jebo. Dej povej ti nekaj, kako vam gre, kako ste začeli vikend, kaj? Ja, bili smo tukaj že prejšnji vikend na XS-u. Fantje, vsi trije so hitri. Jure je bil prejšnji vikend malo zelo prehiter. Da je stiril iz enega ovinka, ampak verjamemo, da lahko res vrhunski rezultat doseže ta vikend, tako da imamo res visoke upe. Pritisk je, domača dirka, nimamo kaj skrivati. Želimo si visoko, zelo visoko, nedelja računamo, da bo malo dežja, tako da malo taktiziramo, kako pa kaj. To je to, evo. Navijat, vsi pridite v Maribor, navijat za Unior ekipo, za Moniko, za Jureta, za obe, za Sinter Breaks team, to je to, evo, akcija. Hvala Tine. Hvala za telefonček za hodom. Monika je v francoski ekipi. Monika je tamle, Monika ima resno ekipo, so še zaprli šotor, ne. Unior Mažur, Monika je pa zaprla že, Dorval. Gremo še malo skozi boksi, ne. A, direktor BH, direktor BH. A už ti intervju u direktorja. Poštovane dame in gospodje, vsi, ki ste se pravkar priključili kanalu mtb.si, ste pravijate leve dekljevca, z nami je direktor dirke. Tja govore, v kameru govore. Dojen gravitacijskega gorskega kolesarstva vzhoda Slovenije, isto vas. Jaz tako, zdaj ti boš pa najlepšo v zadnje, lej. Ja, Dixi. Dixi, ja, vaš. Organizacija Derek mi gre veliko bolje kot izgoja otrok. Tef tudi radijo boljš. Še kakšne težave organizacijske, kako grejo stvari? Nič večjega, nekaj hena, nekaj hena. Kje si ti je ta Nemce s Rose Camperjem, tlele medelitne šotora, nekaj odzadi? To je verjetno kuhar, v drugi vrej. Ja, okej. Prašne kako otroci. Prište zdaj bo rekla počasni, ampak glasni. Ej, super, da ste tukaj. Pridite na še uživo. Pridite na vijat. Pridite na vijat. Ide gre, pa še malo. Kje se lahko? Ne, to gre na pomembne informacije. Zdaj, ajde. Kje se da, nekoliko nimaš časa, denarja ali Facebooka, da niste poklasili, zatežiš za karto, kje se da pogledate? Lahko prideš, parkiraš, greš na šesko, kot rečem v Mariboru, kupiš karto, direktno tukaj, spodaj, greš na Dembelo, peš dol v progi in
lahko pa pride samo skoraj na prizorišče, se vsediš na tribuno kot gospod in čakaš na končne rezultate. A pa na televiziji? To moram povedati. To ne, ono vem prišel gledati živo. Ni na televiziji. Ni, sploh ni, ni prenosa. Sam živo, sam živo. Ni prenosa. Ne, brez heca. Red Bull odpade sploh. RTV je slo, ne, seveda, pa... Radio ima reportažo, ja. Ja, radio ima reportažo, Vajk Vestival, naš prijatelj Miha. Aleš Smrekar. Pa Aleš Smrekar. RTV slo prinašam živo v nedeljo, pa Red Bull Media House preko interneta, tako da na Red Bull Live TV. Tako da, ampak se bolj splača pricem, če pogledaš ta feeling. Jaz mislim, da ni kaj za govoriti. Unijarjev žar boste zamudili. Gremo. Hvala isto, ki da greš malo prej. Najboljši tim. Grega te nam ono sprašval, ki je že ti ne vse povedal. To je bil Unijar. Klepa delovni prostor od Unijarja. Dej greva gor. Ha, mat Mercedes. Da, dobro, pejte. Fans iz sindikata, a še kdo tvoj, še koga si fan? Ja, fan sem Aaron Aguina, fan sem letos, bom rekel, te njegove nove, čaki. Nove združbe. Ampak da pogledam. Če še kdo ni natančno pogledal, kaj se dogaja pri tehle Atertonih, ne? Tole se dogaja, ne? Aha. Veš pa komentiral kolo, daj. Ja, zdaj moram reči, da sem že prej zastrigo z ušesi, ko sem videl tale nov bicikl, torej tole novo dvokolo. Sem rekel, kaj pa za vraga je to? In potem sem videl, da gor sedi Rachel Atherton. In sem rekel, aha, to je pa ena zelo zanimiva konstrukcija. Jaz bi rekel, da gre za klasičnega štiri ležajca, FSR oziroma Hovastin. Zelo majhnim rockerjem na tej strani, tako spominja na enega specialist piča iz leta 2008 ali pa 2007. Dobar, gremo naprej, ne bom ti prepustil teh tehničnih revijev. Ne bom te več spraševal v kolesih, klej šraufajo v glavnem. Sinter Brakes team je tudi že pospravil. Čehi so pospravili, Komensal je pospravil. Vsi grejo spati. Pozno smo šla mi do bokse, ne? Jep. Mogoče pa, ima lep mogoče pa zblezava Grega Minarja iz svojega Zena. Menaga je prej vreček poskušal dobiti in mu je Steve Pitt razložil, da je možak nedosegljiv vsled, bom rekel, globoko mentalne priprave. Greg, to so tete stari, ampak je bil pa deseti danes. Ej, deseti je najhitrejši na merjenju časa na treningu. Never ride per United ride-u. Nimam benga za davc, mehan, ker so nama pogovarjali, track, cube. Spet greva še kleve. Na tem pa ti še kaj povej, no? O čem? Scott tudi še dirka v spustu, le? Ja, Scott. Claudio je razpustil to svojo bando, kaj so bili že Velo. Velo Solutions. Velo Solutions z njihovo maskoto. Fair clothom. Morim, flat pedal angliškom, ja, fair clothom. On pa še voz na skoto, ja. On pa še voz, sem ga danes videl in je simpatičen. Se pa ob njemu vedno sprašujem, zakaj se k temu tipu še vedno da. Res mora biti kvalitetno ušvasen. Nikdar ni bil prvi, vedno je bil top ten. Pogodbe ima, ne, zgleda. A misliš, da ima pogodbe ali... Ima pogodbe. Ima neko notranjo motivacijo. No, dobre filme. Dobre filme snema, pa še enega freeride konteste hota, ne? Ampak to je res... Wina naj, ta je točno v GT greva. Aha. Točno v GT greva, kjer so še znaki življenja. Ne, deva zdaj le narez za suk za... Ti. Ta, ta, ra, ta, ta. To je pa ekipa, za kjero letos navijam. To pa ekipa... Vsi Trump supporteri in podobni gradivci meja in zidov, to je ta tim. Američko. To je ameriška zadeva, ne? To je edini tim, ki menda ne outsourca. Lepo švase je doma, ne? V Kaliforniji, ne? Švase je doma. Čeprav klince, verjetno ne cel kupenih produktov, ki so... Ne, za un karbon nisem prepričan, kje so ga delali, ampak kar je aluminija pa dela doma. Mene še glede na Jeffa, ki ne bi domnevno v svoji čumnati varil karbon s tisto ameriško masko, ne? Tudi s kitarami rad delal. Ja. Evo ga, Mark je tukaj, ne?
Mr. GT Mark, can we enter your home? Pravkar pospravlja žar. Tej mi je ena skozi teži sporočili, da se je mogel kim. Kaj Urška piše kim. Opa. Jaz bom šla. Dej njih, no. Če te v petih Mark. Minutah nam nazaj. What's up? You're live on MTBSI TV. We were asked to get Wynn on live, but he's away, right? Wynn's gone. Wynn's gone to sleep. Wynn's gone to bed. You're lying. He's not sleeping. No, he's not sleeping. He's on Instagram. Facebook or Instagram. How is Team GT doing this weekend? Oh, we're doing great. Yeah, back in Maribor. What do you expect, MJ? It's great. Are you using Belgian beer or are you drinking Slovenian? I made a mistake. You know, we have the usual 3 crates per event that we travel with and only brought 4. So we are pretty low in the stock, but we're good. Can you show us, our viewers, your tap inside your van? The tap? Is it working? We don't have a tap, but we got Duvel. We got Duvel and the beers down there, yeah. Mateo, are you done? Belgium. Belgium, yeah. Belgium. You should Slovenia. Try the local Whee! One. Slovenian. And Slovenian's fine. Slovenia's finest. Slovenia's finest. Try the local one, this is the local brewery. Which one? Micro. The local, micro. Okay. Just one here? Yeah, exactly. It's the last bit, but I'll try it. Okay. It's a lot of nerds to be like... Low me. It's nice. It's nice. It's the best beer in the world right now. We'll bring you another one. I like it. Okay. Thank you, Mark. Cool. And thank you, Andre. We'll see you. Good to see you again. Yeah. Same. Ciao. Cheers. Ciao. Kje smo? Mater, ti vse poznaš. A Marka pa res. Mark je, po mojem, imel glih spit za avto, so ga dali za mehanika, si sam vozil krog žiti kamionom že v 90-ih po Sloveniji. Andrejče, kako je tole zgledalo 20 let nazaj? Točno 20 let nazaj, ne? Pa lej. Neki maj 20 let nazaj. Ma, koliko sem ti rekel, že danes za radio, meni je bilo kar podobno. Kor ostaje isti, je to že taka tema ali tole ne dojame več? Dobre. Canyon. Elej, to je to, no? Mislim, to je to. Razdeljenje tale team area na 2 parkirišči, ne? Za drugega ne greva zdaj, ne? Klinci gleda, lahko greva nazaj juniori, ne? Kamava tele, da, bone. Da bo full circle. Kamave bone. Ja nič, MTB si lajstvo naredila. Ja. Bo je dolgočasno sila. Aj, še prospeši lajstvo bom. Dvomam. Ne. Kaj pa pri koni? Ta ravnopedalni je avstralec. Da te ne lovim mnogo. Ja, jaz sem mislil, da... Tako le, malo za mano moraš povedati, ne? Prej sem ga videl, ne? On je meni blazno všeč. Conor. Conor. Ti menedžer... Kolik vozna fletih še danes? Conor Sheeran, Brandon Fairclough... Nekaj odstotkov. Pa kdo še? Ne vem, ne prav veliko. Jaz sem tako pravil, se mi zdi, da noben več. Ej, midel so nazaj na Uniorevn žuru. Hvala, da si bil gost premičnega, nenapovedanega MTB si live. Vedno veselje. Vlogeri, vlogeri, vlogerčki. A še vrečka povabimo. Daj vreček. Drugič. Daj še, daj pavček. Na tabli z Mihom. Sedmič. Aj, na tabli z Mihom. Hvala. Pridite v Maribor. Mi smo že tle. Mi smo že tle. Čau.